Testiramo se dvakrat na teden, v ponedeljek in v sredo. Testiramo se sami učitelji pa pazijo, da ne delamo napak. Vsak od nas dobi paket, ki vsebuje potrebščine z navodili. Na to pa še dobimo palico, s katero se zapeljemo vsako nosnico in zavrtimo 5-krat v levo in 5-krat v desno. Na to jo taknemo v predvideno luknjo in nam profesor na to doda tekočino. Po 15 minutah imamo rezultat. Testiranje na šolah opravlja že 2 meseca in za zdaj z njim nimajo težav. Pri nas pa naj bi to naredili doma, pred prihodom v šolo, torej bi vam pri tem pomagali starši. Testiranje naj ne bi bilo obvezno, ampak prostovoljno in brezplačno. A za zdaj naj bi bil to pripravljen početi le eden od 5 učencev. Verjetno bo ta številka večja, ko boste vi in vaši starši imeli več informacij. Potek in način samotestiranja si boste lahko ogledali v informativnem filmčku, ki ga pripravljajo na Ministrstvu za zdravje. Samuel in Rafael Tom menita, da so taki testi zelo dobrodošli. Test ne boli, zdi se mi pa zelo važen. Testi na šolah se mi zdijo zelo pomembni, ker tako hitro ugotovimo, ali je kdo slučajno pozitiven. Bris se opravile v spodnjem delu nosnic, zato na ministrstvu zagotavljajo, da je preprost in neboleč. Če mu bo večina šolarjev in staršev naklonjena, pa bi se testiranje lahko začelo že v drugi polovici aprila.